Tretje, drevo častnih občanov občine Žalec. Četrto, drevo najstarejšega in najmlajšega občana. Peto, drevo ožjih delov občine. Šesto, drevo županskih uradov občine Žalec. Sedmo, drevo sosednjih in partnerskih občin. Osmo, drevo državnih institucij v občini Žalec. Deveto, drevo podjetništva in gospodarstva občine Žalec. Deseto, drevo pridelovalcev hrane in pijače. Enajsto, drevo lovcev in gozdarjev. Dvanajsto, drevo ribičev in vodarjev. Trinajsto, drevo naših urejevalcev okolja. 14. drevo predšolskih otrok občine Žalec. 15. drevo prve osnovne šole občine Žalec. 16. drevo druge osnovne šole Žalec. 17. drevo osnovne šole Griže. 18. drevo osnovne šole Petrovče. 19. drevo osnovne šole Šempeter. 20. drevo glasbene šole Risto Savin Žalec. 21. drevo univerzitete oziroma UPI Ljudske univerze Žalec. 12. drevo univerze za tretje življenjsko obdobje Žalec. 23. drevo naših upokojencev.